bila vse prej kot lahka. Pod enim izmed košev tekmo spremljata Luka in Žan, ki skrbita za brisanje parketa. Pred tekmo smo jo obiskali na treningu, sta med perspektivnejšimi mladimi igralci. Šestkrat na teden, po uro in pol treninga pri komaj 12 letih in že 170 cm višine. Meni košarka vse pomeni vse zraven šole pa še družine. V njihovo košarkarsko šolo je vključenih 150 otrok. Z intenzivnim delom začnejo pri 10 letih. Ricky Rubio, magnet za dekleta. Vzornik za mlade košarkaše. Luka in Žan na tekmi. Kakšno vzdušje je? Kako se vam to zdi? Dobar. Zelo dobro. Zato, ko vidim mojega vzornica. Izenačenje. In celo vodstva. Kar je pri enem od mladeničev celo spodbudilo takšno euforijo, da je napol slečen stekel čez igrišče in se komaj izmuznil varnostnikom. Množica je zadržala dih, ko je Olimpija še v zadnjih sekundah imela priložnost za zmagovalni koš, a jim ni uspelo. Zmago si je priborila Barcelona, tudi po zaslugi njihovega najmočnejšega orožja, igralca Navara. Pa kljub temu le z eno točko razlike. A vendarle zaslužen aplavz za Olimpijo in napeto pričakovanje še vsaj dveh tekem v Stožicah.